Drage gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Objektiv. V tem tednu smo dobili nove ustavne sodnike in z letom in pol zamude tudi fiskalni svet, ki bo bdel nad delom vlade. Smo pa v tem tednu kljub velikim besedam ministra Židana očitno dokončno izgubili slovenski teran. Pogledali bomo, kaj vse skriva ljubljanski šerif Zoran Janković, kako do skoraj pol milijona evrov kredita in kdo je napovedal predčasne volitve. Danes je z nami gospa Lucija Šikovec-Ušaj, kolumnistka in odvetnica. Prav lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. V Državnem zboru Republike Slovenije so poslanke in poslanci potrdili nove ustavne sodnike. To so postali Mateja Četo, Rajko Knez, Klemen Jaklič in Marjan Pavčnik. Poglejmo prispevek. Mateja Četo, Klemen Jaklič, Marjan Pavčnik in Rajko Knez so novi ustavni sodniki. Na tajnem glasovanju so jih potrdili poslanci, nova četverica pa je takoj po razglasitvi izidov glasovanja tudi zaprisegla. Prva omenjena trojica bo ustavno sodniško funkcijo nastopila v nedeljo, slednji Knez pa 24. aprila. A Četo se je zahvalil za zaupanje ter napovedal, da se bo trudil, da se svojim delom na ustavnem sodišču ljudem ne bi izneveril. Jaklič je izpostavil, da kdor vladavino ljudi jemlje resno, si ne želi izvolitve 100-odstotno podporo. Knez je dejal, da je prevzel breme, da zaradi svojih ustavno-sodniških odločitev ne bo všečen ljudem, ker bo vedno nekdo, ki mu njegova odločitev ne bo všeč. Pavčnik pa je izpostavil misel nemškega pravnega strokovnjaka Gustava Radbruha, da ne smemo reči, da vse, kar koristi ljudstvu, je pravo. Samo to, kar je pravo, namreč koristi ljudstvu. Novi ustavni sodniki so bili sicer deležni precejšnjih kritik strani opozicijskih poslanskih skupin Združene levice in nepovezanih poslancev, kljub temu, da imajo strokovne kompetence in izkušnje. Poslanstvo bodo opravljali kot poznavalci domačega in mednarodnega prava, samostojno, neodvisno in v skladu z najvišjimi strokovnimi zahtevami. Zagotovo za nobenega od štirih kandidatov ni mogoče trditi, da nima ustreznih akademskih referenc, ravno nasprotno. Več kot ustrezne akademske reference imajo vsi štirje novoizvoljeni ustavni sodniki. V njihovo strokovnost ni mogoče dvomiti. Ključno vprašanje pri tem je, ali bodo delali samostojno in odgovorno v službi resnice, v tistih pravih temeljih prava. Ja, pravzaprav veselje je lahko, da so bili izvoljeni relativno hitro in brez večjih cirkusov. Mislim, da je ta ugotovitev iz prispevka, da imajo akademske reference pravilna, vsi jih imajo, mene kot odvetnico pa to pravzaprav bolj ko ne moti. Mislim, da je premalo sodnikov in da bo s prihodom Šorlija, mislim, da sodnik Šorli prihaja na ustavno sodišče, ali je že prišel, dobilo tudi to praktično plat. Namreč bojim se, da se bojo preveč akademsko obnašali, iskali rešitve, ki bodo teoretične, ki jih ne bomo mogli v prakso prenašati. Bolj me to skrbi kot neka politična uravnoteženost, bolj kot to, da se ustavno sodišče zapira v nek svoj svet, kjer bo akademsko nedvomno zelo visoko, vendar odmakneno od ljudi in njihovih problemov. Služilo izključno, tako kot v bivši Jugoslaviji, neki presoji zakonov v skladu v ustavo in tako naprej, bolj teoretičnemu kot praktičnemu delu. Ustavno sodišče je zelo pomembno. To je dejstvo, zlasti v Sloveniji, ko dosti krat popravlja tiste napake na prejšnjih stopnjah. To se je že v tem letu pokazalo, tudi v prejšnjih letih, zato bo verjetno tisti prvi test zelo kmalo prišel. Ja, to sem prepričana, da bo, in mislim, da gre v to smer, da bomo zgubili torej kot ustavno pritožbo, da bo dejansko ustavno sodišče zgubilo tisto, kar je imelo. Mogoče je to tudi pravilno, sicer, ker so vendarle prva leta države, a ne, rabila več dela na ustavno-pravnem področju. Po drugi strani pa pri tej hitri menjavi zakonodaje še kako bi rabili ljudje bolj ustavno sodišče, ki bi se bolj praktično ukvarjali z njihovimi problemi, kot pa to, kar se bojim, da bo zgolj akademsko. Ne.
In zato mi je žal, da ni več sodnikov. Torej, to so vsi ljudje iz akademskih sfer, nedvomno zelo izobraženi, pravno podkovani, vendar to je drugo kot sojanje. So na začetni poti, videli bomo, kako se bodo izkazali. Se pravi, na eni strani strokovnost kompetence so, sedaj pa bo čas za prakso, kot tudi pri drugih primerih, ko govorimo o sodstvu. Poleg novih ustavnih sodnikov pa smo v tem tednu dobili tudi težko pričakovani fiskalni svet. Če kdo, potem zagotovo Slovenija potrebuje neodvisnega nadzornika, ki bo bdel nad javnimi financami, proračunom in načrtovanjem fiskalnih politik. Poglejmo, kaj vse se je v zadnjem letu in pol dogajalo na tej dolgi poti. Zakon o fiskalnem pravilu, ki ureja pravila načrtovanja, izvajanja in nadzorovanja proračunskih politik, je bil sprejet že julija 2015. Usklajevala in pripravila ga je vlada Mira Cerarja, nov zakon pa je kot novost uvedel tudi samostojen in neodvisen organ fiskalni svet, ki mu mora vlada predložiti okvir za pripravo proračunov za naslednja tri leta, prav tako pa ga mora najmanj 20 dni pred rokom za oddajo programa Evropski komisiji posredovati državnemu zboru kot tudi fiskalnemu svetu. Da fiskalni svet toliko časa ni ustanovljen, pomeni, da Cerarjeva vlada zavestno krši slovensko zakonodajo in celo ustavo. To pa tudi pomeni, da v Sloveniji ni tako imenovanega neodvisnega nadzornika, ki bi bdel nad javnimi financami, proračunom in načrtovanjem fiskalnih politik, kar pa je več kot očitno nekomu v interesu. Poleg nezakonitosti samega postopka sprejemanja proračuna pa nas je Evropska unija opozorila, da Slovenija spada med države, kjer obstaja veliko tveganje neskladnosti proračuna z evropskimi pravili o državnih proračunih, kar priča o načelnosti in vprašljivosti delovanja najbolj moralne in etične vlade, ki jo vodi premier Miro Cerar. Kar ni nič nenavadnega, saj je Cerarjeva vlada tako lahko svobodno tolmačila in interpretirala določbe in ustave ter zakone. Koalicijska tiha večina pa jih nemo in brez razmisleka potrjuje, kar je pri tej koaliciji že stalna praksa. Sicer pa smo bili v tem obdobju priča številnim spodletelim poskusom imenovanja fiskalnega sveta. Neuspešni razpisi, težave s prijavami kompetentnih kandidatov, pa vse do arogance koalicije in neuspešnem glasovanju v državnem zboru, ki smo mu bili priča marca 2016, ko predlagani kandidati Damjan Kozamernik, Marjan Senjur in Davorin Krčun niso bili izglasovani, saj je vlada popolnoma prezrla opozicijo, s katero se o kandidatih ni pogovarjala, čeprav je potrebovala tudi njihove glasove za izvolitev. Za imenovanje članov fiskalnega sveta je bila namreč potrebna dvotretinska večina. Ministrica za finance Mateja Vraničar-Erman je pred kratkim vendarle našla kandidate. Parlamentarna mandatno-volilna komisija pa se je 16. marca letos odločila državnemu zboru predlagati naj za fiskalnega sveta imenuje Davorina Krčuna, za člane pa Alenko Jerkič in Tomaža Peršeta. To se je tudi zgodilo. Državni zbor je na svoji 28. redni seji 21. marca s 73 glasovi imenoval fiskalni svet za prihodnih 5 let. Ob tem pa se odpira ključno vprašanje, ali bo več kot težko pričakovani fiskalni svet dejansko služil svojemu namenu in resnično samostojno, neodvisno in strokovno sprejemal odločitve, ki bodo spoštovane in upoštevane, ali pa bo samo še en organ, ki bo kot podpora oziroma podaljšana roka vladnih služb pripomogel le k nadaljnem zavajanju slovenske javnosti. Gospa Lucija Šikovec-Ošaj, najprej številni neuspeli razpisi, potem premalo kandidatov, premalo kompetenc, tudi neuspelo glasovanje v državnem zboru, četrtič je uspelo, sedaj imamo fiskalni svet z letom in pol zamude, tukaj je bilo veliko polemik tudi nasprotovanja kršenja slovenske zakonodaje ustave Republike Slovenije. Menite, da bo sedaj ta fiskalni svet odigral svojo vlogo, imel dovolj veliko težo, bdel nad delom vlade? Ne. Menim, da ne bo. Mogoče sem zdaj že pesimist, z leti pač postaneš oziroma realist. Mislim, da ne bo imel prvič ga, ima tudi po samem zakonu vlada in državni zbor tak, lahko postavlja izjeme, ki jih mora fiskalni svet upošteva, torej izjeme za odstopanje od ciljev, tako da, da mislim, da je že v samem zakonu možnost, ne, da nima vpliva fiskalni svet oziroma da so
da je toliko izjem in tako nedefinirane te izjeme, da gre samo še za en dodaten organ in nič več. Lahko se ravno to zgodi, da bo še ena podaljšana roka. Sigurno. Videli smo tudi sodišče, računsko sodišče je dalo mnenje k proračunu, pa se ni upoštevalo. Meni se zdi, da od vseh organov v tej državi, da je računsko sodišče daleč tisto, ki je nekam najbolj kredibilno. No, ampak se, kot ste rekli, se ga pa ne upošteva. V ta fiskalni svet jaz dvomim, zakaj je Davorin Kračun pred enim letom pa pol ni bil, zdaj je. Zdaj pa je predsednik. Zdaj pa je predsednik. Ni bil primeren za člana, je pa primeren za predsednika. Mislim, meni že to vzbuja nek neprijeten občutek. Zagotovo bo zanimivo spremljati njihovo delo, so pa številni strokovnjaki, tudi ekonomisti, opozorili na dileme, ki se lahko pojavijo. Problem recimo osnovni je glede strokovnosti. Vemo, da predsednik bo polno zaposlen, člana samo polovično, imajo zgor 4 strokovne sodelavce, dobili pa naj bi določene analize iz istega inštituta, ki jih pripravlja oziroma iz iste strani, ki jih pripravlja tudi za vlado. Ja, sej, a veste, odvisno od ambicij predsednika si bo on to sleko preraširil, ta svoj svet, ne, z razno raznimi strokovnimi sodelavci ali strokovnimi ali pa prijateljskimi, kakorkoli. Bojim se, da je to zgolj in res samo še eden izmed organov, ki bo služil samemu sebi. Tako da upam, da se motam. No? Koliko bo tudi sredstev recimo za neke raziskave, podrobnejše analize, zunanja seveda? Ja, sej to je ta del, ki je v tej naši državi najbolj zabaven. Ne? Mislim, v resnici se ustanovijo neki sveti, neka ministrstva, danes sem nekaj prebrala, ne vem, da se za nek zakon dal gospod Pirnatu 24 000 evrov, v državni upravi je pa zaposlenih pravnikov še pa še. Ne. Skratka, bojim se, da bo tukaj za ekonomiste isto dodatno delo, verjetno bo ekonomska fakulteta in razni SP profesori še dodatno lahko služili. Bojim se tega, se pravim, ni pa to moja želja. Najverjetneje bo ključna vloga prav predsednika, ki mora dati neko pobudo, tudi voditi samo zgodbo. In morda, če bo fiskalni svet skupaj stopil z računskim sodiščem, dal mnenja k proračunu in podobnim dokumentom, imel tudi dovolj pomoči javnosti, potem zna se nekaj premakniti tudi na tem. Potem na koncu je navesti poslank in poslanca se, da odločijo. Ja, upajva, ne? Jaz želim, da se vaše besede pozlatijo. Kaj ne rečem drugega, da ne bo res zgolj slamnati svet, ki bo prav denar za razne svetovalce. Dajmo jim priložnost, videli bomo, kaj se bo zgodilo. Nadaljujemo s slovenskim teranom, ki očitno ne bo le slovenski. Besede ministra Židana so zvodenele, lepe besede, objemi in celo poljubi med predsednikom Evropske komisije Junckerjem in našim predsednikom vlade Cerarjem, kot pričakovano, niso bile dovolj, ko gre za resne teme in odločitve. Poglejmo prispevek. Evropska komisija je objavila osnutek delegiranega akta, v katerem je opredeljeno, da namerava Hrvaški dodeliti omejeno izjemo pri uporabi imena teran. Predsednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker je še pred kratkim zatrjeval, da bodo v povezavi s teranom preučili nova dejstva, je očitno, da je Slovence zavajal in se ni držal svojih besed. V prvem členu osnutka akta, ki ga je objavila Evropska komisija, je opredeljeno, da se bo ime sorte grozdja teran lahko uporabljalo izključno za vino, zaščiteno označbo porekla Hrvatska Istra. In sicer pod pogojem, da bosta naziva Hrvatska Istra in teran na istem vidnem polju, ter da bo napis Hrvatska Istra večji kot napis teran. Borba za teran, ki predstavlja slovensko kulturno dediščino, je torej dokončno izgubljena. Največja izguba pa se bo poznala prav slovenskim pridelovalcem terana, ki se preživljajo z vinogradništvom. Besede ministra Židana, ki so ga bila polna usta tega, kako bi zavaroval slovenski teran, pa so se izkazale le za mlatenje prazne slame. Židan je imel na voljo kup argumentov, ki bi Evropsko komisijo lahko prepričali, da teran pripada samo Slovencem, saj je teran del slovenske zgodovinske in kulturne dediščine, Hrvaška pa si poskuša to, kot še mnogo drugih slovenskih stvari, prisvojiti. Kot kaže, pa se je ministrstvo prepozno odzvalo na poziv Evropske komisije, naj se o tem dogovori s Hrvaško. Prav tako se je slabo pogajalo z Evropsko komisijo in komisarjem za kmetijstvo in razvoj podeželja Filom Hoganom.
Slovenija lahko toži Evropsko komisijo, vendar se glede na dosedanjo neaktivnost ministra Židana lahko utemeljeno vprašamo, ali bo ta tožba v prid Sloveniji. Svojih besed, da bo Evropska komisija preučila nova dejstva, pa se ni držal niti predsednik te komisije Jean-Claude Juncker. Evropska komisija je po skrbni analizi dodatnih elementov v povezavi s teranom, ki jih je posredovala Slovenija, sklenila, da ti novi elementi bistveno ne spreminjajo njene ocene položaja, zato se proces sprejemanja delegiranega akta nadaljuje. Juncker je obljubil, da bodo še enkrat preučili vse te dokumente, nova dejstva, tudi Cerar je veliko govoril o tem, kot vidimo, se ne bo zgodilo nič, zgodba pa še enkrat priča o slovenski moči v zunanji politiki. V tem je problem. Hrvati so očitno bistveno bolj spretni. Pa je slovenska politika celo uspela dobiti odločbo o zaščiti imena Kraški teran, vendar je to Evropska komisija, zakaj, kje je bila tukaj napaka ali karkoli drugega, ne, vendar spregledala oziroma sama zatajila svojo lastno odločbo. Tako da, da je to dejstvo, da ni Židan predpostavljal, mu pravzaprav niti ni mogoče očitati. On se je zanašal na odločbo, da gre za zaščiteno ime, ker je tukaj gre za sorto refošk in za vino oziroma za trto, ki raste na točno določeni kraški planoti. In samo to vino ima pravico, če tako rečem, nositi naziv Kraški teran oziroma teran in sega tudi še preko slovenske meje na italijansko stran. Tako da ni to samo slovenska, ampak tudi Slovenci, ki jih je pač politično razdelila meja na italijansko in na italijansko stran, uporabljajo to ime teran. Vsekakor pa recimo Koper in Kopersko vinorodno območje, ali kakorkoli ima refošk, niti približno ne razmišljajo, da bi bila, čeprav je ista sorta vina, to teran. Zato bi jaz, če bi bila ministra, ne, bi se vsekakor pritožila, ker mislim, da ima osnovo za to, da se pritoži in da bi bilo škoda, če bi to priliko izpustil. Potem stoji pa nekaj drugega zadaj, če se ne bodo pritožili, česar pa midva ne veva. Je pa to samo prva odločitev, ki je padla v letošnjem letu. Padla bo tudi odločitev o arbitraži in ta odločitev o teranu ni dobra popotnica za to. Ne, Meni se zdi, da dejansko naša zunanja politika ne razume vseh igric in v bistvu vidimo, da leva vlada oziroma leve vlade doživljajo tisto, kar delajo doma na domačem terenu desnim. Hkrati, ko jim obljubljajo in ko obljubljajo ljudem, delajo nekaj čisto tretjega in to se jim zdaj vrača strani Evropske unije, tako da se lahko uživijo v recimo v funkcijo desnice v Sloveniji, ne? Ko nekaj obljubiš in potem s figo v žepu tega ne držiš. Jaz imam tudi tak izjemno slab občutek, kar se tiče arbitražnega dogovora, zato to silno ustrajanje in upitje, mi se ga bomo pa držali te odločitve, pri čem Hrvati govorijo, da ne, ne. Me mečka spominja na Hillary Clinton, ki je očitala Trumpu, da ne bo spoštoval rezultatov volitev, potem si jih pa sama ni spoštovala, glede na to, ker ji niso bili vprit. Tako da bi jaz tukaj tudi svetovala, da mogoče pa le ne bi kar tako brezpogojno rekli, da bomo spoštovali to odločitev. Ni sigurna ta odločitev, glede na spretnost Hrvatov in na to, da so nedvomno in večji in bogatejši kot mi. Državni zbor je tudi pred leti sprejel sklep, da pravzaprav arbitraža ne odloča, ali bomo imeli, temveč kako bomo imeli. Tukaj je bila opredelitev zelo jasna. Na tej točki pa bi se vseeno ustavil na tej tezi. Dejali ste, za teran se lahko pritožimo, potem postopek traja in minejo lahko leta. Enako tudi glede arbitraže, lahko se pritožimo oziroma nekateri bodo upoštevali, drugi ne, ampak mislim, da je celo dokončno odločitev. Pa vendar le, če ne bodo spoštovali, na koncu Slovenci izgubimo. Poglejte, mi smo bili pravzaprav tudi na referendumu proti, vse jaz sem bila proti arbitraži, zato ker prepuščati usodo tretjim, da odločajo o tem, kjer se mi ne moremo zmeniti, se mi zdi, glede na izkušnjo, če gledava samo teran, a ne? Torej, vendarle odloča nekdo, ki je tako ali drugače samo človek, a ne? Povezan z vsemi slabostmi in
izkušnja z našimi poslanci in tudi avstrijskimi v Evropskem parlamentu, ki ne bi lobira za neko zakonodajo, kaže na to, da ni plača tisto, kar naredi poštenega človeka. A ne? Visoka plača te ne bo naredila poštenega. In verjetno tudi te člani. Torej, kar se tiče vina, ali so res popolnoma nestrokovni, a ne? Tisti nimajo pojma o tem, ali je kaj drug. Druga, kar je pa še slabše. Tako so zakulisne igrice, zagotovo. Ko govori o arbitraži, je smiselno tudi narediti še en korak naprej in se vprašati, lahko to vpliva tudi na predsedniške volitve, ki bodo letos. Vemo, Pahor je imel veliko vlogo pri sami arbitraži. Ne? Ja, sicer ne. Jaz osebno mislim, da Pahor bi uspel tudi svoj poraz, a ne, unovčiti kot uspeh. To je že dokazal in tle z njim ni težav. Ne? Pahor je dovolj prekaljen, da vse poskuša in mu tudi uspe, a ne, obrniti v svojo korist. Tako da ljudje pa imajo tudi dost kratkoročen spomin, samo ne pa dolgoročnega, tako da ne verjamem, da bi to vplivalo na volitve. Skratka, počakati bomo morali na odločitev. Tudi kaj bo s Teranom, zgodba še nima epiloga. Ja, upam, da se bo pritožil. Ne? Mislim, da ta njegov stavk, da bo razmišljal, ne razmišlja, naj si izbere ekipo in naj se pritoži. A ne? Mislim. Smo pa priča v zadnjih dveh, treh letih, da nekaj govoriti, drugo narediti za to vlado je zelo, zelo pojemljivo. Ne, ja, to je pa čist ločeno. Tako. V tem tednu ste si lahko v oddaji Hobotnica ogledali drugi del ekskluzivnega intervjuja z Božidarjem Spasičem, visokim uslužbencem Udbe. Spregovoril je o aferi JBTZ, koliko je takratno politično vodstvo vedelo o aretacijah, ali sta Milan Kučan in Jože Smole aktivno sodelovala pri ustvarjanju te afere. Poglejmo nekaj utrinkov. Kad se kaže operacija, to bi čovjek pomislio da je to sad kao CIA, uključeni dronovi, sateliti. To je bila jedna smejurija od akcije, u stvari bio jedan pokušaj da se zahtev za kompromitaciju je bio zapravo prema Janezu Janši došao iz Slovenije. Samo mogu reći ime Milan. Ne znam da nije živio, bi odmah rekao, ali da ne bi čovjek koja možda, ali sad on ima 100 godina baš dobiti. Dakle, kad god je nešto nama trebalo, mi smo zvali Milana i Milan nam je otvarao i granice i sve. Znači, radio je po toj imigraciji tamo u Sloveniji. Taj Milan zove tog Pedu Đorđevića i kaže može Bože da nam pomogne, mi bi kompromitirali ili da da neke dokumente u Janezu Janši i nazove ga tim imenom koji ste vi rekli, Zlikova, Zvotvor i tako dalje. Dakle, ja koristim terminologiju koju sam dobio, znači uvezo sam je. I onda ja, meni je bilo jako interesantno, zato što sam ja imao slučaj Janeza Janše u praksi. Znači, vi znate vrlo vratno da je to bila ona skupina Janeš Janša za vrl, Tasić i Bošnjak. Što se vojska osjećala tu neprijatnom? Zašto? Zato što je Janez Janša svojevremeno bio referent za opštenarno odbrojno društvo i samozaštitu. Umjesto da je vojska vodila mnogo drugih računa, oni su se bakćali sa Janezom Janšom i nekim dokumentom nebitnim, koji sam mogao ja da napravim i uzde budeće. I da ga izmislim i falsifikujem. Te vojne pritiske kod trobaveštene službe vojske, KOS-a posebno, ne znam ko je tada bio, da Laca Vasiljević i tako dalje, vojne pritiske je zapravo podlegla slovenačka služba. Ona nije mogla se odbraniti od pritisaka da su oni agenti, da su oni ukrali taj dokument, da su napravili veliku štetu i toga svega sećate se i sami šta je bilo u Sloveniji. I onda je, nakon nekih mjeseci i pol dana od krađe tog dokumenta, organizovan sastanak u Zagrebu. Operativni sastanak za okruglim stolom. I ja sam jedini imao prave informacije. Prvi put, evo to, ovo sad iznosim ove činjenice, helikopter, daj avione da odeš do Beograda da nam doneseš. I onda su zvali jednog kolegu, ne mogu da setim kako se zove, on je radio analitici gore. Da li on ima, on je rekao nema, onda se Boris zove na njega izdro, kako nemaš ovo, ono i ona je vjerojatno u Zortu je to našao i donio. I kad sam ja pokazao to, gdje se nalazi taj dokument, oni su mene oba dvoje ostavili i Tepeš i Zore u kancelariji i otišli su kod ministra. Zašto smo mi na bedi Janeza Janšu da je dao taj dokument? Jer svi četvoro su imali taj dokument. Uglavnom Janša je bio meta
Ajde, Janša pa Janša i gotovo. Je moguće da je onda vojska odradila to na pritisak slovenačke politike? Ne. Sve dalje operacije je zapravo, u tome jeste poenta bila, posle toga je slovenačko rovstvo radilo sve po pritiskom armije. Ništa nije. Savezna služba, monosni je podatak. Že prvi intervju je dvignil veliko prahu, veliko je bilo povedanega, tudi drugi je odprl neko pandorino skrinico, afera JBTZ, zelo pomembna za Slovenijo, za slovenski narod. In z prve roke slišati informacije je zelo zanimivo. Ja, čeprav ne verjamem, da ta gospod vzbuja lahko kakršnokoli zaupanje. Jaz sem prebrala takrat, ko je šla knjiga v slovenščini, mislim, da je bila v slovenščini, Podlasica je spregovorila, mislim, da je on avtor. Takrat mi je bilo več ali manj jasno, da gre tukaj za veliko, veliko fantazije ali pa ne vem, kakšnih drugih težav. Vsekakor bolj preseneča ta neinteligentnost, ne bo zamerjeno, pa primitivnost teh članov UDBE. Mene vedno to fascinira, da vendarle niso bili to neki ljudje, ki bi bili, a veste, ne vem, kakorkoli si si predstavljal, da gre za nekaj bolj pametnega, ne? Ampak to, on je pomešal vse živo. Jaz sem samo čakala na koncu, da v resnici so oni imeli nalogo likvidirati Milana Kučana. Ta stavk mi je manjkal, pa bi rekla, to je to, ne? Ker njegova smer je šla, ne? Če bi še malo govoril, bi prišli do tega. Vsi vemo, takrat, ko smo bili mladi, a ne, smo se takrat da je Janša kandidiral za predsednika ZSMS in da je bilo to razlog, da se ga je treba znebiti. Takrat nam je bilo to vsem jasno. In njega so se znebili s kazenskim postopkom zelo uspešno. Tako da vse, kar je on zdaj le govoril in ja, sigurno je bila slovenska ideja, da se ga znebi. Nedvomno, ne. Samo ne verjamem pa, da je bila vloga gospoda Spasiča takšna, kot govori. Ne, je bila po mojem kar slovenska UDBA tista, ki je zadeve sama uravnavala, bi rekla, in dirigirala. Tako da, taki memoari teh ljudi, ki verjetno poskušajo kaj potegati, da, ne vem, bo še kakšno knjigo napisal, ampak ne bi jaz na to prisegala. Ne. A veste, to je nivo tudi Doriča, to vidite, to so dejansko izvajalci. Ne. Vseeno pokaže na delovanje UDBE, kaj vse je predstavljala, kaj je počela, kako. Ja, seveda, ne. Gre pa za zločinsko organizacijo, ne. In nivo teh izvajalcev je točno tak. Ne. To so ljudje, ki jih mi v kazenskih postopkih srečujemo, pač ne političnih, ampak civilni, mislim, ljudje, ki pač izvajajo kriminalna dejanja. In to je tudi on pokazal. Zdaj ni upravičila, da je to delo v imenu in za državo, a ne, ampak je to delo zaradi lastnih nagnjenj, ki jih ima, je pač to unovčil, a ne. UDBA se je tudi posluževala teh kriminalcev siceršnjih, a ne, da so izvajali za njo določena pravila, torej ljudi, ki nimajo z moralo problemov. Janša je bil žrtev kar slovenske UDBA in slovenskega političnega vodstva in ne verjamem, da bi se Beograd z njim ukvarjal kot kandidatom za predsednika ZSMS, tudi podrazno, ne, v tistih časih. Ne. Celoten intervju si lahko gledalke in gledalci ogledajo tudi na našem YouTube kanalu, tako da zanimivo si jo ogledate, tudi voditelj gospod Boris Tomašič je komentiral z Igorem Omerzo, ki dobro pozna to področje, tako da zelo zanimivo. Zoran Janković, ki je zadolžil tako Mercator kot mestno občino Ljubljana, ima za sabo celo vrsto kazenskih ovadb in postopkov. Je pravosodje zaspalo ali namerno ne ukrepa? Poglejmo prispevek. Preslepitev pri pridobivanju posojila za greb, sum oškodovanja sredstev Evropske unije, prilivanje denarja mestne občine Ljubljana vse do podjetij Jankovičevih sinov, preplačilo sanacije gramozne jame pri stadionu, sporen nakup hladilnice v Stožicah, domnevno zahtevanje spolnih uslug od farmacevtke, utaja davkov pri preprodaji Mercatorjevih delnic, Mercatorjevi posli v Nišu in še tri neznane ovadbe so kazenski postopki, v katerih se je znašel župan Zoran Janković. Vendar pa še nobeden od njih ni niti blizu sodnega epiloga.
Ljubljanski župan Zoran Janković je pred kratkim posredno napovedal svojo kandidaturo za predsednika vlade na naslednjih parlamentarnih volitvah. Predstavitev pa sta mu že omogočila režimska medija Mladina in Ona Plus. Ni pa svojim prihodnim volivcem povedal, koliko sodnih preiskav poteka proti njemu. Da slovensko pravosodno kolesje melje zelo počasi, je sicer že znano. Vendar pa bi se to moralo v primeru javnih oseb, kar župan Janković nedvomno je, s hitrostjo še posebej izkazati, saj čim hitrejši epilog v interesu njega samega, kot tudi javnosti, ki želi izvedeti, kako resnične so obtožbe. Da je dolžina trajanja postopkov proti Jankoviću v nebo vpijajoča pravosodna sramota, je na Twitterju komentiral celo nekdani predsednik propadle državljanske liste in minister Janković Bratuškove vlade Gregor Virant. Janković za svojo obrambo uporablja storitve odvetniške pisarne Čeferin, ki naj bi jih plačeval iz svojega žepa. Vendar pa so na portalu siol.net, kjer so predstavili celotno analizo vseh policijskih preiskav, katerih se je znašel župan Janković in ki trajajo presenetljivo dolgo, saj proti njemu še vedno ni vložena nobena obtožnica, ugotovili, da so se grosupeljski odvetniški pisarni povečali prihodki strani mestne občine Ljubljana ravno v času, ko se je proti Jankoviću sprožil plaz ovadb. Če so med letoma 2007 in 2013 prihodki povprečno znašali 36 tisoč evrov letno, po letu 2014 znašajo okoli 80 tisoč, skupno pa so 250 tisoč evrov. Na Novi 24 TV smo sicer že poročali o Jankovićih slabih praksah poslovanja, saj je v času vodenja Markatorja tega zadolžil iz skromnih 20 milijonov na 626 milijonov evrov. Mestno občino Ljubljana, ki jo vodi od leta 2006, pa je zadolžil za 4-krat. V ponos dobremu menedžerju tudi ni davčni dolg njegovih nekdanjih podjetij, ki so zdaj v lasti njegovih sinov. Podjetje Elekta in Elekta Holding sta na sramotilnem seznamu velikih davčnih dolžnikov, ki državi dolgujeta vsaka med 300 tisoč in pol milijona evrov. Podjetje Elekta Naložbe pa se je znašlo na seznamu dolžnikov, ki finančni upravi dolgujejo več milijonov evrov. Neverjetno, koliko ovadb tudi poznanih slovenskih javnosti pa se enostavno ne zgodi popolnoma nič. Ja, veliko ovadb je bilo že predne postal ljubljanski župan. Eno sem celo jaz uložila v imenu gradbenega podjetja Bežigrad zoper Jankovića in zoper Elekto. Po 10 letih mi je kolega tožilec sporočil, da je zadeva zastarala, rekoč, se to ni tisti Zoran Janković, a ne, da ne. Sem rekla, ne, seveda, da ne. Elekta in Zoran Janković je drug kot Zoran Janković in Elekta. Skratka, zadeve, zakaj? Moje vprašanje je je dejansko na mestu in pravosodje ga ščiti. Gre tudi za čisto navadne civilne postopke, kjer je MOL stranka. Ima MOL poseben status na sodišču. V kazenskih postopkih pa smo je on javno povedal, dokler sem jaz proti Janši, sem varen. Sej gospod tega ni skrival, ne? In očitno je imel zato tudi zagotovila. Ne? To ni neko široko ustanje, prazno. In še, da si to privošči reči tudi v javnosti. Ja, brez kakršnega koli sramu. Nekateri lahko rečejo vse. Drugi malo manj. Je to delitev potem na prvo razredne in drugo razredne? Tako je. Pa mogoče že tretje. A ne? Tako da to, da nekdo reče, bom kandidiral za predsednika vlade, pustimo, kako pač ne kandidira za predsednika vlade, ampak vendarle bi moral reči, vendar želim, da pred tem, a ne, sodišče dokonča z vsemi kazenskimi postopki. Razčisti, tako. To bi normalen človek, ki se bi podajal v neko volilno bitko, a ne, brez dvoma si želel, a ne. On naredi hkrati, ko govori, kako si komaj čaka, da bo prišel na sodišče povedati, a ne, resnico, pride z opravičilom oziroma ga ni na sodišče. Ne? Torej, njegovo komaj čakanje, da bo povedal resnico, je spet metanje peska v oči javnosti. Res pa mislim, da tokrat javnost več ne bo nasedla, da je dosegel svoj prag
kazenskih ovadb. Ja, mislim na nacionalni in tudi ja, v Ljubljani je malo problema, ne? Ker ljudem se zdi, da je Janković vendarle uspešen. Zdaj, ko smo padali po teh ljubljanskih ulicah, smo ugotovili, da mogoče bi pa za ta denar lahko tudi ugreval kakšno ulico, pa pločnik, ne, pa rekel, da ne tudi čakamo. Tudi podatke o zadolžitvi so skrb vzbujajoči. Katastrofalni. Poglejte, ampak on ne odgovarja za nič. Mislim, on se gre državo v državi, se dobesedno lahko posmehuje ljudem in voljivcem, a ne, vendar ima očitno dogovorjeno, a ne, da se njemu ne bo zgodilo nič. Jaz sem tudi prepričana, da ta zgodba z Mercatorjem se bo tako ali drugače zasukala njemu v prid. Mogoče ne še jutri, mogoče ne še drugo leto, mogoče bo Slovenija začutila silno potrebo, da odkupi Mercator, ga uniči in potem ga kupi Janković za majhne denarje. Ne vem, ampak kar nekako se mi dozdeva, da se bo elan ponovil in da si ga bomo podajali Mercator, dokler ne bo. Na koncu krijemo stroške davkoplačevalci. Tako je. Sada tako. Zgodba pa veliko pove o slovenskem pravosodju, da ni nobene varovalke, ki bi to preprečila, ki bi zagotovila tisto pravico, ki jo iščemo na sodišču. Lahko povem eno zgodbo, pa upam, da ne bom imela nekih posledic. Jaz sem z Jankovićem v imenu svoje stranke sklepala poravnavo. Šlo je za zemljišče, kjer je stadion Stožice. Sklenila sva poravnavo, izvensodno poravnavo na magistratu za 600 000 evrov takrat. In ko je bilo podpisano, je rekel men, me vprašal, kolikšna je donacija. Odgovorila sem, da ne od mene, ne od mojih stranke, en evro ne pade. Ne? Torej, sprejemal me je do izhoda iz magistrata in me je vprašal, kam greste zdaj. Se nekaj zdaj, grem kupiti, tukaj vizavi je bila knjigarna, grem kupiti knjigo Putinova Rusija, ker vidim, da bi bilo fino, da jo preberem. A ne? Potem grem pa to poravnavo, nesem na sodišče, da jo potrdijo. Torej, sodišče je imelo samo spis za zaključiti, ker je bil postopek razlastitve, a ne, za sodno poravnavo. Ko sem jaz prišla do sodišča, mi je rekla sodnica, ni v javnem interesu sodna poravnava, torej minilo 30 minut. Sodišče nam je dosodilo 17 000 evrov odškodnine za, za kompletno zemljišče, kjer so Stožice. In 600 000 evrov na 17 000 evrov. In 600 000, ki so si jo mi da poravnala, da se razumeva, poravnala. Kdo je poklical? Kdo je vplival na sodnico? Jaz bom tiho, ampak nekdo nedvomno je, ker sodišče se nima kaj v poravnavo dveh strank zavtikati. A veste, ni šlo ne za državni denar. Mislim, hočem reči, bila sta dva subjekta, MOL in moja stranka. In tudi do dogovora je prišlo? Ja, podpisanega, jaz ga imam v pisarni. Lahko sem srečna, da me stranka ni ubila, ne? Ampak pač je razumela, kako da nisem... Kako si lahko to potem sploh dovolili kaj takega? Ne morem verjeti, zato sem povedala. Zdaj sem prvič povedala to javno, ker, ker me je bilo tudi strah. Ker me je bilo strah, da če nekdo lahko to naredi, da gre sodišče preko da vsega... Da ni ovir. Ni ovir. Tega zdaj že 10 let, sigurno... še danes, ko sem samo hvaležna lahko svoji stranki, da je razumela to mojo poštenost, a ne, ali pa neumnost, ne, bi dala tisto, ne vem koliko je, donacija, se ne vem, je to 10%, pa bi imela moja stranka 500 000 evrov. A ne. Tako je bilo pa očitno nekdo cenejši. A ne. Verjetno je to samo ena iz mnogih zgodb, ki se dogajajo tako verjetno pri mestni občin Ljubljana, oziroma, da ne bo posploševala marsikje v Sloveniji. Ja, žal. Jaz ne poznam, sreč bom rekla, ne poznam vseh krajev, ampak definitivno pa to, kar se dela v Ljubljani, mene ne bo očaral nek kamen oziroma neke kocke po slovenski. A veste, to me ne more me kupiti s tem. Nažalost, ljudi kupi, a ne? Nas meščane, ki smo Ljubljančani, ki smo rojeni v centru Ljubljane, on pač ni mogel kupiti, a ne? Njegovi volivci nismo Ljubljančani, ne? To je enkrat ena. Torej, tako, stari Ljubljančani, ne? Nadaljujemo pa še z eno neverjetno zgodbo. Razkrivamo skrivnostne posle nakupa nepremičnine v Škofijah, kamor želi vlada naseliti migrante. Kdo se je okoristil in kako je bil podeljen skoraj 500 000 evrov težak kredit? Poglejmo prispevek.
Morda ste mislili, da je vlada v Škofijah našla neko staro podrto nepremičnino, v kateri bodo naselili migrante in da nič drugega pri tej zgodbi ne smrdi. Pa temu ni tako. Zgodba novih lastnic nepremičnine v Škofijah Maje Subotič in Mateja Dežman Brili je neverjetna. Prvo vprašanje, ki se postavi, je, odkot sta 29-letnica in 33-letnica potegnili 405 tisoč evrov, drugo pa, katera banka ima je dala polmilijonski kredit. Kdo sta omenjeni mladi dami, ne ve nihče. O prvi ne vemo praktično nič, medtem ko je Briljeva, direktorica podjetja Pravna hiša d.o.o., kateremu so novembra 2016 zaprli bančni račun. Zanimivo je, da nista imeli ničesar za zastaviti banki, zato so nepremičnine zastavili njuni sorodniki. Poudariti moramo, da se v tej fazi javnosti lokacija na Škofijah niti ni omenjala kot migrantski center za migrante. Omeniti velja tudi, da hipoteka ni vpisana le na nepremičninah v lasti sorodnikov Briljeve in Subotičeve. Vpisana je tudi na nepremičnino v Škofijah. Banka je torej že pred nakupom vedela, da boste gospe nepremičnino tudi zares kupili. Na Ministrstvo za notranje zadeve smo poslali zahtevo za izročitev najemne pogodbe, a odgovora nismo prejeli. Kako ste vedeli, da bo država najela ravno to nepremičnino? Najbolj verjetno je, da sta Briljeva in Subotičeva le lutki nekoga, ki je vedel, da bo na tej lokaciji vzpostavljen migrantski dom. Za najem nepremičnine pa bo država plačevala 7000 evrov mesečno. Prav tako pomembno vprašanje je, zakaj država sama ni kupila nepremičnine. Namesto 7000 evrov bi lahko plačevali 3000 evrov mesečno banki in na koncu bili lastniki. V tej zgodbi je 4000 evrov mesečno preveč in pomembno bi bilo ugotoviti, kdo ima od tega koristi. Jasno pa ostaja, da je nekdo moral že veliko pred javnostjo vedeti, da bo migrantski center stal prav na Škofijah. Že do zdaj je v postopku toliko nepravilnosti, da bi se morali državljani resno vprašati, kdo migrantsko krizo izkorišča za dober zaslužek, ki ga boste plačali vi, slovenski davkoplačevalci in davkoplačevalke. Veliko je neznank in nesmislov v tej zgodbi, ki je treba priti do dna, in kot da že dejstvo, da Slovenija na enega prosilca za azil na mesec nameni kar 1963 evrov, sedaj še špekulacije in poskusi zaslužka na račun migrantske krize. Torej, dejstvo, da ta prispevek poznam in tudi malo sem se drugi informirala, dejstvo je, da se pojavlja NPU v drugi obliki. Ne? To zgodbo smo mi doživljali z Pogačarjem in najemom njegove stavbe. Takrat je ministrstvo pač odplačevalo kredit in gospod je še nekaj dajal v žep sproti. To je zdaj seveda manjši obseg, daleč od tega, ampak verjetno tudi ni edini... Vse na 4000 evrov mesečno razlik. Ja, ampak najbrž tudi ni edini azilni dom. Torej, tukaj moti prvič to, da se da nakup, kako ste kupili, a ne, je jasno, da gre za slamnati osebi. 5,5 milijona denarja imeti pri 30 letih, hkrati pa biti davčni dolžnik. Torej, to je alarm, a ne. Tukaj bi se moralo nekomu sprožiti vse rdeče luči. Pa se ni. Ne. Torej, gospodični sta očitno vedeli, oziroma sta posodili svoje ime. Ne vem, na Primorskem je to zgleda običajno. Mislim, da si kupujejo pa kar naenkrat, ne kupujejo pa so drugi imena, tako da gre tudi za določeno specifiko tega, ne sem, da je Rfošk pa teran. Ne? Tako da mislim, da bi morala pa tukaj resno, kdo je tisti, ki ustraja pri tej lokaciji. Vse mi vemo, da gre tukaj za sekretarja Šefica. Torej, on ustraja pri tej lokaciji. Kljub temu, da je Popovič, ne glede na to, kar si ljudje mislijo, ponudil rešitev, ki je in ugodnejša in bolj logična, če ti želiš, dobro, razen če so to ljudje, ki so prehodni, ne, ga značaja tukaj in jih bojo zdaj imeli tukaj noter in jih potem počas odposlali naprej, ne vem. Ampak če želiš ti integrirati ljudi, jih moraš razpršiti med drugo prebivalstvo in to še določen samo delež, a ne, mislim, procentualno določiti, koliko jih je lahko. Škofije center imajo 400 prebivalcev,
prišlo naj bi 50 ljudi, to je velik procent, razumete? In zakaj bi se teh 50 ljudi integriralo med 400 drugih, torej nemogoče, ni šole, ni vrtca, torej ni vseh teh momentov, ki so pospešujejo integracijo. Poleg vsega pa je hiša povsem neprimerna, notri je lekarna, poslovni prostori stoji ob cesti, skratka, to je tudi iz varnostnega momenta. Ne moreš ti naseliti neznanih ljudi v hišo, v objekt, kjer je lekarna z vsemi zdravili, a veste, takimi in drugačnimi. Mislim, da se točno ve, kdo forsira, to je gospod Šefic in od njega je treba štartati naprej. Kdaj je povedal in kako? Mislim, da tukaj, ki daleč od njega, ne bi bilo treba pogledati. Odgovornost je zagotovo treba terjati, ne nazadnje tudi od tiste banke, ki je ta kredit dala, odobrila. 400 tisoč evrov, več kot 400 tisoč evrov, to je ogromno denarja. Veste, kako je s temi hipotekarnimi krediti? Se dajajo na nepremičnino, ki se kupuje. To je bila Sberbank, mislim, da je dajala. Sberbank daje kredite, tudi drugi. Ampak ne verjamem, da je vrednost tega objekta dejansko takšna. Torej, tudi če ima hipoteko gor, vprašanje je, kaj bojo tudi naredili. Aha, to je objekt, ki je bil hostel in ima tudi skupne sanitarije. Torej, kaj bojo zdaj naselili družine, ki bojo hodile na skupne sanitarije. Mislim, ni primera niti iz tega, ali bojo v prenovo vložili, skratka, ta hiša apsolutno ni primerna za migrante. Ne samo to, da so ljudje proti, ne samo to, ampak očitno dejansko so migranti biznis. In kdo je ti... In to je verjetno biznisirajo vsi po malem in na ta način sta tudi verjetno nekaj dobili te dve gospe. Ne verjamem pa, da je to njun objekt. Lahko sta zemljiško knjižno vpisani, ni pa to njun objekt. To pa res ne verjamem. Tako da tukaj bi bilo treba pa res na Šefica pritisen, da razloži, kako je do tega prišlo in odkdaj se ve, da je ta objekt namenjen za migrante. Ker oni dve sta očitno vedeli zelo zgodaj, še preden je bilo to javno. Lansko leto, to je bilo leta 2016, ko sta se upisali v zemljiško knjigo. Torej sta od lanske pomladi se ve... Od te informacije denimo. Ja. Te informacije so očitno imeli in verjetno jaz predpostavljam, da seveda, ko so vsi migranti začeli, so se delali plani, kako se jih razpršiti po državi. In verjetno so pač pretaknili svoj piskaček, po domače povedano. Torej, verjeti v to, da sta imeli, mislim, da sta zadeli jackpot, a veste, mislim, ne verjamem. Tukaj je jasno, da sta slamna ta moža oziroma ženski. Migrantska kriza bo očitno torej v Sloveniji povzročala še veliko preglavic in kaj se bo zgodilo, če pride nov migrantski val, je zelo odprto vprašanje, kajti Slovenija najverjetneje tudi danes ni pripravljena sploh na to, kaj se dogaja v vladni politiki. Poglejte, gospod Peterle je v Evropskem parlamentu glasoval, da imajo migranti, ki nimajo prijavljenega prebivališča, volilno pravico. Migranti bojo očitno dost fino volilno telo, dokler se ne bojo sami zorganizirali. Zdaj, da se ustanavljajo že njihove stranke v Avstriji, ne vem kje še vse, je jasno, da ko bojo pač jih bo dovolj, bojo volili svoje stranke, nič več tistih, ki so zdaj tako jim naklonjeni. Migranti so brez dvoma biznis za veliko ljudi. Pa tudi nevarno za celotno Evropo, za vse države članice. Za nas so pa nevarnost bili in bodo in pogledajte London. Ne moreš reči, da se moramo zdaj pa mi navaditi na to, da če greš od doma, da ti bo pač nekje bomba eksplodirala. To ni država, če te ni sposobna zaščititi. Torej, nima pravice niti davko pobirati. S tem, da je treba tudi ločiti med begunci in ekonomskimi migranti. Kar tudi dosti krat v javnosti se kar zamegljuje in nekako povsprašuje. Begunci pravzaprav nisi. A veste, begunci pa tudi to... Jaz mislim, da niti niso ekonomski migranti. Torej, moje stališče je celo tako, da se meni po en stran zdi, da so zlorabljeni tudi oni.
Veste, tudi vi, ne jaz, nikamor si ne želiva odideti. Ne? Tukaj sva doma, tako si verjetno tudi oni želijo ostati doma. Ne? Da so jih pa, a veste, zdaj zlorabili in jih nagnali dobesedno za to, da grejo tukaj delati, kot Erdogan straši, a ne? Je pa seveda druga zadeva in ker se nismo uprli pravočasno. Tako Slovenija kot Evropska unija v prvi fazi konc koncu in Italija, je odgovornost Italija je začela, ne? Italija je v bistvu že to 10 let, 15 let se blazno hvali, kako to oni vse rešijo in pripeljejo. Ampak v resnici jih vozijo, zdaj slišimo, izpred obale Libije. Ne? Mislim, razumi, kdor lahko. Jaz ne razumem tega. Ne? Oziroma tudi, zakaj jih ne odpeljajo nazaj v Libijo, če jih pač poberajo tam. A ne? Sej, jih pač morajo vrniti v državo, odkoder so. Mislim, mi smo imeli kazenske postopke zaradi ilegalnih prehodov, ja, ker so se kar nekrat nehali, veste, kar nekrat to več ni bilo nobenega ilegalnega prehoda, a ne? Nobenega procesiranja tega. Ne? Mislim, včasih je pa to bilo kar kaznivo. Tudi danes, denimo jaz ali vi, brez dokumenta bi prišla kvečemu do meje. Nič dlje in tako merila, ja. Taki kriteriji morajo biti tudi za vse ostale. Tako je, tako je. Danes prijete do Ljubelja, ne? Na eni strani tako. In do Jelšanja na drugi. Doslednost in pravi ukrep je tisto, kar potrebuje tako Slovenija kot Evropa. Se bližajo predčasne volitve, od številnih afer do vladanja brez ukrepov in reform, premier Miro Cerar svoje člane že svari pred razpadom koalicije in napoveduje predčasne volitve. Poglejmo prispevek. Po naših informacijah je predsednik vlade in predsednik stranke SMC Miro Cerar sklical vodstva lokalnih odborov in jim na posvetu stranke dejal, naj se začnejo pripravljati na volitve, saj bodo te že to jesen. Cerar je svojo napoved utemeljil z besedami, da bodo volitve zaradi prevelikih tren v koaliciji, torej zaradi strank Desus in SD. Zgodilo se je torej točno to, kar smo na Novi 24 TV napovedovali že dalj časa. Prav tako je predčasne volitve napovedal prvak opozicije Janez Janša. Ta je že pred migrantsko krizo dejal, da so trenja v koaliciji prevelika, prav tako se je ugibalo, da SMC ni mogel ugoditi vsem lobijem, katerih večina se je pasla na zeniku socialnih demokratov. Že dolgo je jasno, da ta koalicija ne bo dočakala zaključka mandata. Interesi posameznih strank koalicij so namreč preveč različni. Spomnimo, da so se koalicijski partneri skregali že ob dogovoru vlade s sindikatom Fides. Na to je prišlo do spora glede kadrovanja, kjer sta SMC in Desus sklenila roke, stranka SD pa je popolnoma izvisela. Pred dnevi pa je Bojan Požar pisal tudi o tem, da naj bi Miro Cerar zaradi terana zahteval odstop kmetijskega ministra Dejana Židana. Ko je spletni portal nova24tv.si objavil to novico, so iz stranke SMC tvitnili, da to ne drži in da gre za fake news. Vendar, ko so jim z nova24tv.si odgovorili, da predsednika vlade vabijo na soočenje na našo televizijo, naj pride in razloži, je Gregor Plantarič iz SMC posmehljivo odgovoril, češ, torej naj pride na TV in reče, to vse ne drži in potem gre. Ali kako ste si zastavili ta fake news? Več kot očitno so levičari prišli do točke, ko ne morejo več zdržati skupaj. Denarja je premalo, interesov pa preveč. Kot smo napovedali, prihajajo predčasne volitve, zdaj lahko samo čakamo, katere nove obraze si bodo levičari tokrat izmislili. Po katastrofalnih levih vladah od Pahorjeve, Bratuškove in Cerarjeve je verjetno sedaj pa res čas za spremembe in nov začetek. Stranka je nastala nekaj dni tednov pred volitvami, sedaj se kaže, da gre za stranko brez hrbtenice. Zgodba že znane, recimo Zaresa, potem liste Gregorja Viranta, pozitivne Slovenije iz zmage v nič. Je tukaj zgodba tudi SMC-ja Cerarjevega? Ja, mislim, da je, da vsekakor stranka kot taka ne bo obstala, ampak da bo se ali zelo, zelo zmanjšala, a ne? Ker kot je pravilno ugotovljeno, ko več ni denarja, se zadeve začnejo zaostrovati, pa to tako v družini kot v stranki in posod. Da bi bile predčasne volitve, jaz sicer težko verjamem, ker vendarle vsi in poslanci so tukaj zelo zainteresirani, da ostanejo še do konca mandata.
nekak nek stil življenja, ki se ga verjetno dosti hitro navadiš in ga težko zapustiš. Tako da jaz v to ne bi verjela, gre pa za nek za neko žaljeno izjavo Cerarja glede na ankete, ki so mu kazale, da ste ga pa zdaj že obe koalicijski stranki, torej in Desus, MSD in SD prehiteli in je zdaj užaljen in grozi z razpadom vlade. Bolj se mi zdi, da je gre to za izjavo užaljenega predsednika, kot pa neko resno napoved razpada vlade. Še ni denar, še ni čas, očitno to, čeprav sedaj so dali pod streho ta paket ustavnih sodnikov, določena kadrovanja, s katerim so tudi bile težave znotraj koalicije, trenja med SD, Desusom in sedaj SMC-jem. Tukaj so se potem nekaj dogovorili, pa vendarle, ne, tukaj se odpirajo nove stvari in kot ste dejali, ko zmanjka denarja, ko se stvari zaostrujejo, potem začnejo tudi padati stranke. Ja, imajo pa še ta drugi tir, ki jim dela veselje. Ne? Tukaj se lahko igrajo tako, še veliki projekti v Sloveniji. Tako z velikim denarjem in da bi to opustili, kar malo težko verjamem. No. Pa če greva korak naprej, ko bodo volitve predčasne ali redne, menite, da bo Cerar resen tekmec? Ne, Cerar, po eni strani se mi smili. Ne? Mislim, a veste, ženske imamo vedno ta materinski nagon. Ne? Cerar je zaigral svojo profesuro v bistvu in svoj ugled. Jaz sicer ne vem, kakšen profesor je bil, ampak študenti, ko so razlagali, so rekli, da je bil prijeten in torej, kot profesor pedagoško zelo torej, primeren za profesorja. Ampak to svoj ugled je on zakockal s temi političnimi ambicijami, katerim ni bil kos. On je bil tukaj vržen v nekaj zaradi nekega, veste, nekega. Verjetno je tudi, to je neka karakterna značilnost. Vprašanje, kako bi se še enkrat odločil, vendar odločil se je, sicer ena izmed redkih odločitev oziroma stvari, katere se je dejansko odločil, pa vendar le. To vprašanje se je ona, se je njegov frizera, ne? Mislim, se ne veva, ne? Tako da. Mislim pa, da je škoda, da ga je škoda. No? Enostavno, on je zaključil svojo in akademsko in politično pot. Če skleneva današnji pogovor še z mislijo, kaj si vi želite oziroma kaj pričakujete od naslednjih parlamentarnih volitev? Torej, jaz si želim desno vlado, definitivno, ampak to vlado, ki ji ne bo niti narodno reči, da je desna. Vlado z desnimi vrednotami in vlado, ki bo enkrat res delala za dobro državljanov. In ta vlada bi mogla imeti dva mandata, da bi potem lahko spet prišla leva in to zapravila. A veste, v enem mandatu ne moreš tako stvariti, da ne bi potem to zelo hitro skopnilo. Upam, da se bojo voljivci odločali prav in da bo ta pridih oziroma zvok, da si desen, a ne bo več tako negativne konotacije nosil sabo. Čeprav Evropa ravno isto dela. Ne? Mislim, če si desničar in očitek, da si populist, kakšen očitek je to, da si ljudski? Mislim, se delaš za ljudi, ne? Mislim, ali boš vzvišen nekje in se ne boš približal ljudem. Ne vem, ne razumem čisto vsem teh očitkov. Upam torej na desno vlado z desnimi vrednotami in zagnano vlado, pošteno vlado. No, tako ne bo to zaključna misel današnje oddaje. Oddaje Objektiv bomo še naprej podrobno spremljali in analizirali družbeno-politično dogajanje. Vidimo pa se zopet prihodnji teden. Gospa Lucija Šikovec-Ošaj, najlepša hvala za vaš čas in pojasnila komentarje. Hvala za povabila. Vam, drage gledalke, spoštovani gledalci, pa hvala za pozornost in želim vam prijeten preostanek večera.